Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, zveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet. Smrtna duša je, Boris vam odgovori. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer. Vodaj, kdo vam laže? Torek v živo. Telefonski klici 059-33-7920. Edina oddaja slovenskih televizij, kjer lahko neposredno brez cenzure pokličete in poveste, karkoli si mislite. Zdaj, zadeva je taka, da Robi je, oziroma fant od Tine je šel na morje, Tina tudi, imamo mir, zdaj le do septembra, ne bo nič. Razen Janšo bojo poskušali spet zapret, zato, ker glej ga zlomka, je kupil nepremičnino in jo je prodal dražji, kot jo je kupil. Ti, Janša lahko samo dela zgubo, ko gre za njegovo osebno. V glavnem, malo se hecam, ampak katastrofa, sramota od slovenskega tožilstva, sodišča, zadeva, ki je prozorna, bolj kot je bila prozorna Patria, ampak za Rajo je vse dobro. Glede na to, da se je začelo, da smo že globoko v poletju, julij, 9. julij, se pravi, mi še kar naprej delamo, ta teden so še oddaje, potem pa samo novice in seveda ta najboljše oddaje bomo ponovili. Predvidevam, da boste šli tudi kaj na dopust. Na dopustu se je treba odklopiti od elektronskih naprav in zato vam bom zdajle kratko, ali pa čez celo oddajo, predstavil neki naših edicij, ki jih lahko imamo posebne akcije, ki jih lahko vzamete sabo na morje, tako da jih morate naročiti in lahko jih naročite na 08-03-477, že kar zdele takoj. Kaj pa lahko vse naročite, da vas spomnem pa v nadaljevanju, ker imamo že prvega klicočega. Dober večer. Dober večer, Rože, tukaj. Ja, pozdravljeni, izvolite. Najprej treba ti, da ne, da spomnem Goloba, takoj iz parlamenta, nori sem se postavl. Ker ta slok ni normalno, ta je čisto noč. Ta čisto, čisto, čisto noč. Zdaj pa nekaj drugega, ne, jaz zelo podpojem zdravnice. Ampak, dermo pregled na dermatologski, 2028 je žena naročena. Drugi pregled na napotnice, ena določena dermatologska klinika, privatna klinika, je vzela na napotnice. Ampak, če plača 170 evrov, je pa 18.7. Včeraj sem bil na polikliniku, na avtoveril, v druga upadal na stroplju. Sem pa tja, kakšen je hodniku. Razno. Ne vem, kje so ti stavljajo. O, pa še nekaj druge. Lejte, pred leti sem kupil en avto za 800 evrov. Moj zdaj sem ga pa predal za 10.000 evrov, pa se bojim, da me bo država kupila za to. Ja. Zaslužno. Pa če ja. Lahko povedam, da veste, da pomagate. Da pa se reče v fči hrvina na roku, da mi naredi iz aresta. Ja. To bi bilo vse. Hvala lepa. Ja. Ja, to, da ste vi zaslužili, da ste avto dražji prodal, ko ste kupil, lejte, pomagali bomo tako, da bomo pokrivali ta proces, če vas bodo preganjali, ampak to ste takoj za zapret. Ne? Ni drugega. Sploh ste pa si upo Goloba kritizirati, torej ste bote malo hitrej na vrsti kot pri dermatologu. Ne? Naša sodišča, če ste proti Golobu ali pa če ste za Janšo, ste takoj na vrsti. Ne? Zdaj ni več 30 dni do specialista, zdaj imaš 30 dni do sodišča. Obsojen po hitrem postopku, gremo. Adio, Kaspa Gobc otresel. Tako pač je v Sloveniji, če si Bog ne daj kaj zaslužil, kaj šele, da si pošteno zaslužil, lejte, to pa treba takoj preganjati, ustaviti, ker pošten Slovenc živi od javnega denarja, ki mu ga
daje država, leži na kavču, se zakaja in to je to. Zdaj pa takole. Demokracija magazin. Zdaj je trenutno aktualna tale, sem še večkrat pokazal, LGBT ideologija. Ampak, ker je poletje in morate imeti, rabite veliko branja, naj vam povem, 6 jih je, ideologija LGBT, ilegalne migracije, dosije migracije, katalog levičarskega sovraštva, če ste že pozabili, Janković dosije, dosije Robert Golob in pa seveda demokracija ob 30 let samostojne Slovenije, dvakrat toliko debela kot ostale. Vse to, vse revije, če jih še nimate, lahko kupite v posebni akciji za 30 evrov. Dali smo pa tudi možnost, ker nekateri nekaj že imate in tako naprej, pa lahko dobite 3 za 15. Se pravi, v bistvu, sicer je cena ene 7 evrov, 10 centov manj, torej ali 3 za 15, ali pa vseh 6 za 30 evrov. Demokracija magazin, revijo, ki jo morate imeti, predvsem je pa zanimivo branje zdaj na počitnicah. Ampak gremo naprej, dober večer. Dober večer. Pozdravljeni, izvolite. Danes sem jaz poslušala vašo oddajo zaradi gospoda Janšeta, ja? Zaradi njene primičnine, ne? Ko bi spet ratela komunisti radi gor spravljali, da bi Litijsko pa računalnike nekako prekril. Ne? Kaj jih pa briga njihova, njegovo primičnina? A so kaj zraven dal? On proda svoje, kukor hoče, če je njegovo. Kaj so pa Litijsko predali, je bilo to od njih? Nam so pokradli denar, tista Pipanova, Golob, se delajo poštene, da se bolj ne morajo delati, pa tala Duhovnikova, za tele računalnike, dol naj gre, iz kot je prišla, pa naj dol krade denar, ne nam, ker se to pošteno dela. Janković je pa glih tak, ker ti z ga psa, ker spostiš za ograjo, ker samo zube kaže. Neš druzga, je že tak Srbijan tu prgnal v Ljubljano, da že danes težko slišaš slovensko besedo. In to, pa tale Tamara Vonta, ki se v vašo televizijo spuša. Zakaj pa dol Ciganina Uštima, ki je bila dol za ena zagovornica? Zakaj pa dol ne urihta te Cigane, ki se to v vašo televizijo tekuje? A je še daj kaj dala? Ona naj Goloba urihta, ki so take barabe, da jih je treba iskati. In to naj bi bilo za enkrat. Gospod Boris, vi se pankarno sakirite za te bedake, da zdravje uničujete za teh norcu, ki so norce prvi vrste. Ja, lepo vam želim lepe počitnice, Boris, pa se vidimo jeseni, pa slišimo. No, tako, hvala lepa in lahko noč. Hvala lepa, ja, uživo se vidimo jeseni, se pravi takoj v septembru, sicer pa jutri vdaje aktualno Jože Biščak, Aleksander Rant, bomo pokomentirali zadnje stanje, zadnje dogajanje. V četrtek seveda klasična vdaja, kdo vam laže in v petek bom imel gosta, bom še videl koga. Vsi so že na dopustih, ampak nekoga bom dobil. Še enkrat, Demokracija magazin, posebna akcija, vseh 6 revij, ker jih morate imeti, to je obvezno branje 0803477, posebna poletna akcija, vseh 6 dobite za 30 evrov, če pa že kako imate, pa vam manjkajo sam 3, pa 3 dobite za 15 evrov, lepo prosim, to imejte sabo, na morju preberte, ali pa tudi, če ne grete na morje, ne, je to pocen dopust, se to lepo bere, imamo novega klicatelja, dobro večer. Dobro večer, Štefan iz Prekmurja. Pozdravljen, Štefan, dolgo se nisva slišala. V prelepo Ljubljano. Zdaj, najprej se bom odzval na to gospo, ki je pred mano govorila. 1000% se strinjam z njo. Istočasno bi pa povedal, da Litijska pa računalniki, to je dejansko pranje denarja za svobodo, za volitve,
Litijska, pa za SD, za dolg, ki so ga imeli. To je definitivno po moji novinarski plati, definitivno tako in ne bo dokazal nišče. Tu bi mogla policija, tužilci, vse napraviti. Zdaj, kar se tega tužilca tiče, ko to Trento Janša naganja, jaz mislim, da ta otrok še je bil ene izmed svojih staršev spolnih organov, ko je Janez Janša poskrbel, da lahko on danes tužilec. Toliko o tem. Drugo, kar bi povedal. Prejšnji torek, zadnji klicatelj, bi vam predlagal, da date e-vizo za začetek te oddaje. Mislim, da bolj podrobno ni mogel povedati o tej vladi in o Golobu. Toliko enkrat z moje strani. Hvala lepa. Lep pozdrav. Hvala lepa, lahko noč. Gremo naprej. Evo, imam še 6 knjig, bom naredil reklamo. Vem, da danes malo več reklame delam, ampak mi moramo preživeti tudi poletje, tako da se zahvaljujem za vsako podporo, tudi za nakup knjig. Evo, tukaj le trojček, 3 knjige, kultne knjige, najbolj prodajena knjiga lanskega leta, Kulturna vojna foruma Sao Paulo, Alejandro Penja iz Kluza, potem Volilne prevare foruma Sao Paulo, če dali bolj aktualna zadeva, prav tako Alejandra Penja iz Kluze in najnovejša iz te zbirke, klasična umetnost in kulturni marksizem. To spet, če želite vedeti, če želite razumeti, je to obvezno čtivo. Super knjigice za na morje, za na plažo, za na vrt, za sončit, tisti, ki ne moramo iti, ne, ali pa ne bomo šli nikamor na morje, si tole lepo preberete in boste vedeli. Ja, gremo naprej. Dobar večer. Lep večer. Stojan iz Slovenskih Konjic. Tokrat nekaj o protikorupcijski komisiji. Ta organ bi moral biti že pred leti ukinjen, ker je dokazano neupravičeno sprožil afero proti takratnemu predsedniku vlade Janezu Janši in tako posledično zrušil vlado. Ta komisija je levičarski pripomoček za diskreditacijo desnega političnega pola. In kaj so dosedanji dosežki KPK-ja? Že omenjena lažna afera, ukraden sendvič, nočitev nekdanje kmetijske ministrice in sedaj vtikanje v Evrovizijo. Evrovizijska popevka je mimo grede že dolgo časa vse prej kaj drugega kot zabavna glasba. Če bi KPK resnično želela opravljati svoje poslanstvo, bi imela ogromno dela z Jankovićem, Golobom, Bratuško, Stojmenovo duh, Švarc-Pipanovo, Kučanom in le nazadnje tudi z predsednico Musarevo. Ta komisija je nedvomno velika sramota za našo državo in stran metanje našega davkoplačevalskega denarja. Nedelo te komisije je samo dodatni dokaz za veliko prepleteno z policijo in sodnimi organi za enim samim ciljem čim bolj škodovati desnim političnim nasprotnikom. Po dosedanjih ravnjavnih protikorupcijske komisije mislim, da so prav oni zreli za temeljito korupcijsko preiskavo. No, še en razlog več, da so v naši državi nujno potrebne čim prejšnje spremembe. Vse dobro v Sloveniji in lahko noč. Hvala lepa, se popolnoma strinjam z vami. Čim prejšnje spremembe, ampak recimo, če se sprašujete, kako za vraga lahko nekdo, kot je Robert Golob ali pa Gibanje Svoboda, ki so totalno nesposobni, uničujejo državo, na volitvah, tako kot je bilo na zadnjih evropskih volitvah, dobijo 22% podpore ljudi, še zmeraj kljub vsemu. Lejte, Nesvoboda tiska, Marka Levina, to je svetovna knjižna uspešnica, razlaga, kakšno vlogo imajo mediji in zakaj je tako, kot je. Naj preberem knjigo
odlikuje temeljita analiza stanja in prinaša drugačen pogled na delovanje medijev. Levin z argumenti, podkrepljenimi s primeri, opozarja na izgubo objektivnosti in na prekomeren politični aktivizem medijev. V središču njegovega razmišljanja je tudi vprašanje koncentracije medijske moči, ki vpliva na raznolikost poročanja in svobodo izražanja. Njegova analiza in kritična presoja stanja medijev v Združenih državah Amerike nas spodbuja k razmišljanju o podobnih izzivih, s katerimi se sooča tudi Slovenija. To je napisal predgovor, jaz sem napisal ta predgovor. Tako da, Nesvoboda tiska, knjiga, ki vam bo odgovorila na marsikatero vprašanje, ki se ga vprašate, kako se lahko zgodi, da Robert Golob zmaga tako prepričljivo na volitvah. Evo, tukaj noter piše, kako se lahko zgodi, da dobi še zmeri 20%, čeprav je vse za furu. Evo, Nesvoboda tiska, zato ker so mediji ugrabljeni in seveda vse tri knjige našega Alejandra Penja iz Kluze, ki bo prišel jeseni v Slovenijo in bomo naredili eno turnejo po Sloveniji. Vi pa ta čas lahko pokličete na 080-3477 in naročite kakšno knjigo. Mi gremo pa naprej k našim poslušalcem, gledalcem. Dober večer. Dober večer. Izvolite, povejte. Valter iz Borovnice tukaj. Jaz pa eno tehnično pomoč. Ja. Digi TV, ko pride, a je sploh kakšna možnost, da se vidi Nova 24, ker tu sem nek preklopil, pa ne dobim signala. Digi TV, ne poznam, kjera zadeva je to. Mi smo na Svit TV, zdaj za Digi TV pa ne vem, to bom pogledal, pa bomo nekje na spletni strani objavili. V bistvu Digi antena. Antena, ne. Bili smo do začetka februarja, potem so nas vrgli dol, nacionalna televizija, češ, da se jim ne splača, ker smo mi bili eni redki, ki smo še vztrajali gor poreg njih, in so nas izklopili, ugasnili, ni nas več, mi jih tožimo in čakamo na odločitev sodišča, da nas vrnejo nazaj. Za enkrat pa nismo na anteni. Žal ne. Zato, ker... Da se nas dobiti na satelitu, smo odprti na Jutelsatu, mislim, da se imamo na spletni strani objavljene podatke, kako se nastavi satelit, sicer pa žal ne, so nas dol vrgli. V redu, najlepša hvala. Pa še eno pismo, so ga gasilci pisali vladi, verjetno je ste ga že slišali, ampak je, kjer gori, tam smo mi, kjer se krade, tam ste vi. Lahko noč. Hvala lepa, bo držalo. Žal, ne, žal in nič ne kaže, da bo boljš, kot sem že rekel, včeraj ta gospod Golob misli, da je dober in zato, ker misli, da je dober, ki ustraja in Janša ne bo gledal tega filma. Ja, žal, ne vas ne skrbi Janez Janša, skrbi nas slovenski narod, skrbi nas naša država, ker jo sistematično in zelo učinkovito, tukaj pa edino področje, kjer ste učinkoviti, uničujete. Torej, še ena knjiga. Zakaj mora Ukrajina zmagati? Mal je ta ukrajinska vojna se umaknila, pa se pojavila, pa marsikomu ni jasno, kaj se dogaja in zakaj se dogaja. Thomas Cromwell, tudi svetovna uspešnica, to morate prebrati. Sam kratko, ta knjiga je odlična, izjemno razumljiva razlaga zgodovinskih in moralnih okoliščin, ki so pripeljale do ruske agresije. Hkrati je to eden najbolj prepričljivih tekstov, ki podaja jasen pogled v posledice, do katerih bi prišlo v primeru ruskega uspeha v Ukrajini. In tako naprej predgovor napisal Janez Janša. 080-3477. Dobar večer. Ja, dobar večer. Izvolite. Gospod Tomašič, večer prosim, razvozlati Uganko, pa takole. Enega od čeferinov so zasačili pri skupinski kraji v Grosupeljskem Merkatorju. Te sicer že dolgo nazaj, ko so zasačili skupinico šolarjev z lepljivimi prsti. Našli pa smo se trije, ki bi to radi končno raziskali do konca. Črviči pa nas predvsem naslednje, in sicer kako, da je čeferin
takrat, da je Čeferin takrat odnesil brez posledic. Ostale nepridiprave pa so tako imenovani miličniki kazensko ovadili. Ali mislite, tu potrebujemo vašo pomoč, da je Čeferin odnesel brez posledic samo zato, ker je zahteval, da pokličejo očeta odvetnika, ni pa nam znano, da bi bil takrat kakšen visok partijski funkcionar. Kaj pa, če je bil tako kot dolgoletni direktor Krke Kovačič, ki se nakoli hvalil, da nima partijske izkaznice, zamolčal pa je, da je član UDBE. Lep pozdrav od treh prijateljev, ki si želimo po tolikih letih dokopati do resnice. Hvala. Hvala lepa. Ja, odgovor je preprost. Ata Čeferin, Peter Čeferin je bil zelo vpliven in povezan z samim političnim vrhom, za njih je delal, tako da a je bil član partije ali ne, ne igra nobene vloge, on je bil in je še zmeraj izredno vpliven in izredno pomemben. Tako da tukaj je odgovor, da, zaradi tega je to bilo. Sicer sem pa na začetku razumel, da so bili prijatelji, ki so ukradli Mercator. Ne? Se, tudi to se je skoraj zgodilo, ko je Janković vodil. Ne? Tako da, ja, če imaš vplivne starše, se da marsikaj pomagati. To tako je. Gremo naprej. Evo, da ne pozabite, zadnja številka Demokracije magazina pri vašem prodajalcu. To morate kupiti, kot sem pa že rekel, vseh šest številk imamo akcijo ali pa tri številke, v glavnem na morje pa brat. Gremo naprej, dobro večer. Dobro večer. Ja, izvolite. Tukaj zdravko z Bohinja. Ja, kar? Vse te knjige pa vse tri Demokracije že imam. Zdaj bi se pa navizal na tistega, ki je od KPK-ja. Uh-huh. To ni komisija za preprečevanje korupcije, ampak komisija za preganjanje konkurence. To sem jim že zadnjič povedal na KPK-ju, ker sem tudi prijavil Urško Klakočer Zupančič glede Jakliča. In jaz mislim, da žalosti me, da so vse inštitucije v držav ličarske. Ne bo DVK, KPK, računsko sodišče, RTV, vse so ličari. To je, sploh ne more biti drugače v Sloveniji, kot je. Tuk bi imel za danes. Hvala lepa. Ja, drži. Lejte, pripravlja se, nekaj se pripravlja, zdaj le bo neko zatišje poleti, se vete, da gospoda gre na, v eksotične kraje, gre uživati v svoje vile na Hrvaškem in pripravlja scenarij, kako preprečiti zmago SDS-a in Janeza Janše na naslednjih volitvah. Eden od poskusov je seveda spet poskus diskreditacije s to nesrečno Trento, ki je, jaz se ne bom kaj veliko več komentiral, ena taka bedarija in šlamastika za to žilca, ki bi ga mogli biti sram in bi isti trenutek mogel vrniti pravosodni izpit in diplomo, ne? Ker sploh ni kaznivega dejanja, ga ne more dokazati razen na slovenskem sodišču in pripravlja se teren, da se spet nekaj naredi. Zdaj vsem je jasno, da je Golob ausglajzu, če povem po slovensko, iztiril, da je zgubil stik z realnostjo, da ni več razsoden in da to, kar dela, tako globoko škoduje stricam iz ozadja, da panično iščejo rešitev. Neki bojo naredili, vam povem, jeseni se bo nekaj zgodilo, ne vem še kaj, bom raziskal in vam bom tudi povedal, ampak jeseni, po zimi se bo nekaj zgodilo, najverjetneje, skoraj zagotovo neprečasne volitve, bojo pa nekaj naredili, ker to je celo za vsega hudega vajene strice iz ozadja preveč. Ja, gremo naprej, dobro večer. Halo? Ja, dobro večer, izvolite. Ja, poslušam. Lepa, Anton Zadnik, rezavljega pri Golniku.
Povejte. A veste kaj, toliko lažen jaz ne more več videti. Kam to paše? A smo se mi borili za to državo, da imamo takele bedake na... Ne, ne morem to, to ne more več videti, no, res. Čim prej na volitve pa zamenjati. Je pa nav. Kako nav? Dobro, no. Bobo. Halo? Ja, seveda bo. Lejte, tist trenutek, ko obupamo. Vem, da so pomisleki okoli poštenosti volitev in tako naprej, ampak ne smemo obupati za božjo voljo. Treba iti množično volitve takoj, ko bojo in jim povedati, da je čas, da spokajo za zmeri adijo srečno pot. Ne zdaj obupavati, ko smo tik pred ciljem. Lejte, zdaj se boste malo spočili, malo se boste vdahnali, malo boste noge namakali v levorju penzionisti, ki itak za namorje nimate, ne, ker vam ne da golob nič. Regresa je bilo, ba je toliko, da se ga ne da zapraviti. Ne, da, ba je, da zdaj, ko je prišel upokojenski regres, so vse Maldive, Sejšele in Karibe razprodale agencije, ki so upokojenci pokupovali najdražje pakete. Ne, ba je, da so eni dobili celo 300 evrov. V glavnem, sramota na upokojence je ta vlada ne samo pozabila, ampak jih dobesedno zanemarja. Da ne govorim o zdravstvu, ki razpada. Gospod je rekel, leta 2028 bo prišel k dermatologu, razen če plačaš. Vrste so na upravnih enotah, stavka, ne stavka, katastrofa. Sistem razpada. Mi pa plešemo, ne, še kar 22% Slovencev pleše, le kaj jim je. Gremo naprej, dobro večer. Dobro večer. Halo. Ja, izvolite. Ja, sem zdaj na liniji. Tako je. Gospod Tomašič, jaz vas poslušam že od samega začetka. Pa imam en par pripomb, ker se stvari nikamo ne premaknejo. Poslušam. Ne? Imamo pol kupa že Goloba, njegove kritike in vsega tega, in tistih odboru in komisij in poslanču, ne vse pa ne naredi. Niso volite vse. Niso. Ampak kje so ljudje, ki bi sposobili dobiti institucije, ki bi kaznovali ljudi, ki bi mogli odgovarjati in dokler v tej ljubi Sloveniji tega ne bo, škoda, da luftamo usta. A je tako? Ne. Se ne strinjam. Ne. Volitve so vse, ker se ne da zamenjati brez volitev nič. A vete, v tem je problem. Ja, jaz se strinjam, to bi bilo treba narediti, ne me narobe razumeti, da absolutno je treba zamenjati in poštimati, da bomo imeli pošteno tožilstvo, da bo je laufala sodišče in tako naprej in da se kriminalce zapre. Ampak, če ne bomo zmagali na volitvah, demokrati, ne bo nič. Brez volitev se ne da nič spremeniti, tako je. In moramo luftati... Kje pa so tisti ljudje, ki so sposobni? Kje so? Kje pa so? Sveda so, sam, kjer si pa upa, če takoj dobi hišno preiskavo ali ga pa zaprejo, pa tako naprej. Najprej treba zmagati na volitvah. Poslanču, mislim, poslanči, tudi že 20 let gor sedijo eni mesti. Pa se ni to pomemben, premalih je ta pravih, a ne? Ja. Glavnem, veste kaj, dokler ne bo šanci, dokler ne bo odgovornosti, dokler ne bo kaznovanja, bojo ljudje, naša država takša, kot je, in konc besedi. Tako je, to se pa strinjam. To pa se strinjam. Hvala lepa, vam dam prav. Hvala, lahko noč. To vam dam pa prav, ja, odgovornost. Se pravi, če nekaj narobe narediš, moraš za to odgovarjati. To se pa absolutno strinjam in to je treba uvesti. In to je ena od ključnih stvari, ki je treba uvesti. Se pravi, tisto, ki dobro dela, mora biti nagrajen, tisto, pa slabo, pa škodo dela, mora biti pa kaznovan. Tukaj pa ni debate, to je edini način, da premaknemo to našo državo naprej. In to žal pa tako je, da mora biti za to volitve. Gledaj, drugače se ne bo nič spremenil.
demokrati, veste kaj mislim pod demokrati? Ljudje, ki imamo demokratične vrednote, moramo iti na volitve. Ne se več dati nategovati, pa zavajati in tako naprej. Množično in zmagati in postaviti demokratično oblast, potem se pa začenja uvajati odgovornost, meritokracija in tako naprej. In potem se lahko premikamo naprej. To je moje mnenje, seveda pa lahko, lejte, ker smo demokratična televizija, se ne strinjate z mano. Pri nas je to dovoljeno. Gremo naprej, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljeni, ja. Izvolite. Mene zanima za te računalnike, ne, kaj je sploh obstaja. Kaj obstaja v te računalnike ali ne? Ja, to, te računalniki so tako kojeti. Vsi pravijo, da so, nobenih pa še ni videl. Ja, vse to je največji problem, ja. Ne? Ja. Kar, ne, največji problem je, da je šlo 6,5 milijonov. 13 tisoč računalnikov. To je 13 kamionov, to kubičnih. Ja. Se razumem. To bi policija takoj mogla iti preveriti. Skladišča, pa to, ker mediji kažejo nekaj, to še za en kamion nekaj oni kažejo na televiziji. Ja, res je. Res je. Ja, jaz se z vami tukaj strinjam. Lejte, mi smo zaprosili Ministrstvo za digitalno preobrazbo in Stojmenovo duh, da bi lahko šli v skladišče posneti te računalnike, pa nam niso pustili. Ja, sem zato je sumljivo vse skupaj, ne, mislim. Ja, pa najbolj sumljivo to, da so sploh to kupili. Zdaj so ali niso, če jih ni še slabše, pa so, pa tudi itak ni boh veki dobrega od njih, če so tam v skladišču, a ne? Ja, ker jaz, če policija ne ve, ne, jaz se znam, ta kamion imajo okrog 100 kubikov, to je največji kamion, ne? Ja. To, na en kamion gre 1000 računalnikov. Jaz sem ga kupil, vem, v kakem paketu je, kakva kapaciteta je kamiona, ne? In to je 13 kamionov, veste? Ogromno, ja. 300 kubikov, mora biti skladišče. Mislim, to je... To, ja. To je, ja, to, vem, se, to ni, se nič ne moremo, ne? Samo vseeno, ne? Tako poslušaš to, ne? Pa na kraju ti... Kaj pa vem, že se norčuje, ali nekdo, mislim, da ne, gre to bi nekdo raziskati, ne, policijo, ali nekdo, požilstvo. Ja, se strinjam. Treba je pogledati, sploh kaj so kupili, zakaj so kupili, kaj imajo, kaj nimajo, ampak vse vete kako, vse se skozi prenevedajo pa lažo. Ja, velja, hvala lepa za to vprašanje, ne, mi smo že pisali, prosili smo, da bi šli pogledati to natančno zato, ker tega mora biti veliko in to se da zračunati z metrom, koliko je, a je dosti ali ni, ne? Ampak mi smo to plačali in to zdaj čaka tam nekje, povpraševanja ni, v glavnem katastrofa. Noč, evo, gremo, Demokracija magazin, 6 izvodov, ugodna akcijska cena, 0803477 ali pa te naše čudovite knjige, Ukrajina, Nesvoboda tiska in pa 3 od Alejandra Penja iz Kluze. Pa seveda, da ne pozabim, Depalo vas, Janez Janša, Jože Biščak. Dejte to naročiti za poletno branje, več kot super. Treba je začeti brati knjige, manj elektronskih naprav, televizijo, gledajte, sam še novo 24 TV, telefon ne rabite, če Twitter malo pogledate in to je to. Pa knjige se izobraževati, da gremo naprej, da postavimo to državo tam, ki spada. Ja, dobro večer. Dobro večer, gospod Boris. Ja, izvolite. Jaz sem prej le poslušal, da so zopet začeli tole za Janša. Ja. Da tole Trento. Ja. Mene pa zanima, a so le tisto očkodnino, ko so zgubili glede Patrije. Ja. A so že tisto poravnali, ali... še kar iše, da bojo še kaj nekaj drugega mogli spet plačati, da bojo, ko bojo izgubili zadeve. Ja, nič niso plačali, ne? To malo se števa. Ja, ko pa pregrejo še nekaj drugega iskati, pa neke spore, ko dobro ve, da bojo izgubili. Ja, ne, njih v tem je problem. Oni mislijo, da bojo zmagali, ker so vsi njihovi, ne? Ja, se una zadeva je končana. Tam je treba, da je izvršbo. Ja, se to, sej, to mislim, da postopek glede, teče, ampak... Glede Patrije, to je končano, to, to ni več možno. Tako je. Pa včeraj sem poslušal tega gospoda Goloba,
najboljši računalnik bomo imeli. Ja. A se ta človek sploh spozna na te računalnike, na te zadeve? Jaz, ko ga poslušam, ko govori, meni se zdi, da ta človek glede tega je zelo, zelo slabo izobražen. Ja, kaj pa prav veliko tole jasno. Bi rad tale, kaj je že, tale ministrica zunanja, ko je tako obljubljala, kakve načrte imamo, je zdaj kar neko to tihnala. Zdine, kar pozabila na načrte. Pa tale gospa, no ali pa če pogledamo tale naš parlament, je zelo velik blondink noter. Mm-hmm. Se vete, vici v blondinkah, sploh tale Slakočarjeva, je pristna blondinka. Po izražanju pa, pa nasploh. Ja. Mm-hmm. Ja. No, gospod Boris, vse dobro, zmagali bomo tek, v evropske smo že daljše v parlamentarne, tako da počasi se bo zadevo uredilo. Ok, hvala. Lahko hvala tudi vam. Ja, lejte, problem Urške Klakočar Zupančič ni v, v tem, da je blond, ampak v tem, da se trapast obnaša. Ne, jaz sicer ne, ne, ne mislim, da je to povezan z barvo las, ker dan si ženske lahko dajo lase barvati, kakor hočejo. To trapasto obnašanje je pa nedopustno za predsednico državnega zbora. To sem pa že večkrat povedal. In mislim, da res tudi to, lejte, tukaj bo treba res nekako ogromno napora vložiti v to, da dvignemo ugled tako poslancev kot ministrov, funkcionarjev in tako naprej. Ker te so uspeli to degradirati na, na najnižji možni nivo. Se, če sam, če pogledate državni zbor, če pogledate ministre, katastrofa, ampak mi rabimo neke ljudi, ki so spoštovanje vredni, da vodijo to državo. To je edini pravilen odgovor na to, kar imamo zdaj. Gremo naprej. Dobro večer. Halo? Ja, pozdravljeni. Se slišimo. Ja, kaj povejte? Jože tukaj. Ja? Volitve v Evropski parlament so pokazale, da je pri nas kar nekaj ljudi spregledalo. Ali pa je spoznalo, da smo šli pri zadnjih državnoprovskih volitvah na let. Slednje je zelo verjetno, ker je predsednik na podoben način tudi meni spodrcnilo. Sem mečke moram ne zamenati, ker to za nekaj odmeva. Jakar? Boljše je. Jakar? Bilo je leta 90, takrat so bile prve demokratične volitve v Sloveniji. Za predsednika države je bil takrat kandidat tudi zdravnik Marko Demšar. Brez preverjanja sem ga povezal z uglednimi ljudmi z enakim priimkom in kasneje spoznal, da je bil samo figura za lepljenje glasov neprepričljivih voljivcev. Po mojem, pa ne samo mnenju, ampak prepričanju, tudi Robert Golob ni bil izbran zaradi svojih vodstvenih sposobnosti. V dveh letih je sam dokazal, da ni sposoben voditi države, pač pa je bil izbran zaradi priimka in pa sposobnosti, da zna prepričljivo zavajati ljudi ali lagati. Pred dvema letoma in še danes je v Sloveniji najbolj popularen duhovnik Martin Golob. Ljudje so ta dva Goloba povezali, čeprav nimata nič skupnega in uspeh le v rokih je bil tukaj. Neuspeh na evropskih volitvah je po mojem mnenju v trenutno vladajočih strankah prižgal vse možne alarme. Naredili bodo vse, da jim bodo ljudje spet verjeli. Saj za lenuhe prinaša le vladanje zagotovljen prihodek. Upanje jim povečujejo tudi zadnji rezultati v Franciji. V naslednjih tednih in mesecih lahko pričakujemo nove, seveda izmišljene afere, pogrevanje starih, kar se že dogaja, blatanje nasprotnikov in podobno. Tudi v parlamentu se bo obnašanje še poslabšalo.
čeprav je že sedaj za marsikoga na najnižji točki. Vse to se počne zavestno, da bi parlament spravili na čim nižjo raven. Sedajni oblastniki ga potrebujejo le za spravljanje svojih napak nasprotnikov. Cilj pa je odvračati od kandidature ugledne ljudi. Parlament je prostor, kjer se srečujejo in krešejo mnenje različnih pogledov na določeno vprašanje. Več mnenje, bogatejša je razprava. Za takšno razpravo potrebujemo politične nasprotnike, ki pa jih sedanje oblast preganja. Po mojem mnenju bi v demokratični državi moralo biti kakršnokoli preganjanje političnih nasprotnikov kaznivo dejanje, sankcioniranjo z najvišjo možno kaznijo. Demokracija brez političnih nasprotnikov ni demokracija, ampak diktatura. V demokraciji vladamo vsi, v diktaturi samo eden. V tej smeri diktature vlada tudi sedanji naš premier. Hvala za poslušanje, toliko za danes. Hvala lepa tudi vam. Ja, pravilno ste povedali. Ja, zato ker tam, kjer je dovoljeno samo eno mnenje, vsi isto mislijo. In jaz sem že večkrat rekel, tam, kjer vsi isto mislijo, nihče nič ne misli in potem gremo tam, kot gremo. In dejansko je to, kar se dogaja v Sloveniji, pa tudi, treba je priznati, tudi v precejšnjem delu Evrope. Lejte, govori se o skrajni desnici. Ne? Le Penova je skrajna desničarka. Orban je skrajni desničar. Ne vem, tale Melonijeva je skrajna desničarka. Kaj skrajnega je v njih? Kaj je to skrajno? To, da so proti ilegalnim migracijam. To, da želijo meritokracijo, da so tisti, ki so bolj pridni in bolj sposobni, bolje plačani. Ne vem, kaj je fašizem. Oziroma, vem, kaj je fašizem, ne vem, kaj je ekstremno desnega v teh ljudeh ali pa v teh programih. Ne? Ampak vse, kar ni levica, je ekstremna desnica. Žal je to tako. Zato, da se pumpa ljudi in rečejo, o, grozno, grozno, kaj se bo le zgodilo, če pride na obraz Le Penova ali pa Melonijeva, pa smo videli, da je prišla Melonijeva, pa se nič ni zgodil. Se je spremembe v Italiji na bolje, ampak ni pa bilo nobenega fašizma. Noč, evo, gremo naprej, zadnji telefonski klic, dobro večer. Dobar večer. Izvolite. Se slišimo? Seveda. Ja, Darinka, iz Kamnice, ma ni pomembno, odkud sem. Pomembno je, da je vašo oddajo, kdo vam laže, gleda zelo veliko ljudi. Moje čestitke. Za evropske poslance iz SDS-a smo izvolili odlične poslance. Verjamem, da bodo v Evropskem parlamentu naš ponos. Zdaj pa nas se čaka veliko dela doma. Časa pa je po mojem dovolj. Nadaljevanju bom povedala oziroma prebrala nekaj svojih misli. Naš parlament je po zaslugi koalicijskih poslancev in levičarjev postal prostor, kjer je poteptano vse, kar bi moralo biti pošteno, pravično in sveto. Poglejte, premalo je reči Janković je lopov, pomlade komunistov in levičarji, Janša je tudi. Kučan je prodajal orožje, Janša tudi. Golob laže in krade, Janša tudi. Ni da ni, Janša je že več od 30 let povsod za vse zblojene levičarje kriv. In celo vsi zblojeni novinarji in televizija to ve, in narod ve, policija ve, tožilstvo sodišče ve, in ker je kriv, ga je treba obsoditi. In obsodba se glasi. Janez Janša je kriv, ker je neugotovljenega dne na neugotovljenem kraju in od neugotovljenih oseb prijel obljubo, nagrade za posredovanje in tako dalje in tako dalje. In sedaj ponovno te dni pridemo do patrije. Vse leve vlade se so vrtele isti kolovrat, na katerem je bila obešena Trenta, klinika v Avstraliji, patrija, prodaja orožja. Tako so se zgodili izbrisani oziroma prebrisani, parlamentu nezakonito odvzem mandata. 57 ali 58 poslancev je sodelovalo, na viču obtoževali vojsko in policijo, na Triglavu
sramotni, sramotni napad te jer na proslavah za domovino sramotili časno vojsko, tulili ubijanstvo in še tega je ogromno in vse je bilo dovoljeno in vse se jim je izplačalo. Nišče ni odgovarjal za nič. Pa bi morali. Glavne krojače in one iz ozadja je potrebno imenovati z imeni in priimki vsak dan in je postaviti jih tja, kam spadajo. Torej, do zdaj je bilo za staro garnituro komunistov in za njihov podmladek in za levičar je dovoljeno vse. A nekdo je nekoč povedal, danes so dovoljene stanje, jutri je nov dan. Gospod Tomašič, prejšnji torek vam je en gospod očital, da vse poprek tam odčimfate, pohvalite pa nič. Zdaj pa vam jaz predlagam, da v tem obdobju pred naslednjimi volitvami, kdajkoli že bodo, naredite oddajo podobno tej, kdo vam laže in začnete hvaliti vse dobro, kar je Janša naredil za nastanek naše ljube domovine in za dobrobit slovenskega naroda. Tako bi lahko tudi skozi novo oddajo ponovno obudili tista leta, ki ne smejo iti pozabo in dogodke, ko so našo Slovenijo gradili znani in neznani heroji, vse do današnjih dni z Janezom Janšom. Na hitro bom povedala še nekaj za našo vojsko. Pred nekaj leti je poslanka iz Maribora v parlamentu poudarila, da ne bo dovolila, da bi njena otroka šla vojsko. Naš poslanec Franc Breznik, ko se je morala braniti naša domovina, ponosno pove, bili smo tam leta 91. Kako smo bili takrat ponosni. Jaz si želim tudi, da bi današnji fantje šli k vojakom in da se po odsluženem času domov vrnejo polni ponosa, odrasli v čudovite mlade ljudi, ne pa take, ki pri 20 letih tečejo mamici in tožijo, bušček me boli, vse dobro in lepo zdrav. Hvala lepa, lepo ste tole povedali. Ja, nič, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci Slovenke in Slovenci, to je bila zadnja predpoletna ali pa že poletna oddaja Kdo vam laže v živo. Vidimo se še trikrat ta teden. Potem pa kratek odmor in priprave na novo sezono, ki se začne v večjem obsegu z več sebinami, z več ljudmi septembra. Seveda se bomo pa vmes skozi pripravljali na to, da demokrati zmagajo na volitvah. Neč, hvala lepa, da nas spremljate. Spremljate nas še naprej, ponavljali bomo najbolj zanimive oddaje, tako da bo kaj za pogledati. Zaenkrat pa hvala lepa in lahko noč.